Evo, torej, sem v razdelilnici hrane, tukaj na Poljanski. In zdaj so tukaj prijazni, mi so ostale dve porcije, pa bo še meni postregli eno porcijo. Hrane, ki jo dobijo tukaj brezdomci. Vsak dan dobimo okrog 100 obrokov, ne, zmenjeni smo tako, da nam dajo večjo količino, toliko jih plačamo pač. Hrano nam v bistvu zadnjih, kaj pa vem, 10 let recimo, kuha podjetje Sodexo. Torej, za hrano tle treba vedeti, da ljudje vsak dan pridejo, vsak dan so lačni in to mora biti transparentno. To ne moramo biti odvisni od nekega donatorja, ki recimo danes bi imel jutri pa ne. Danes pa za kosilo, kaj bo danes? Polenta pa goleš. Polenta in goleš. Danka, goleš, ne pa še zaznam. Super, hvala. S tem smo začeli, pred 20 leti v to razdelilnico pride vsak dan od 100 do 120 ljudi. Ste probo, veste, kakšna je hrana. Na leto ne, se jih zamenja tako okrog 500 različnih oseb. Se pravi, ne hodijo vsak dan eni in isti. Tako, mečkam se scena spreminja, ampak ukvirno povprečju jih je trenutno okrog 101, ne, se zdi, da je letos povprečje. No, več ali manj gre za eno lončnice, ne. To, kar se je na žlico, se pravi pasfol, ričet, jota, potem golaš, tako, ki je bil danes, ali mesni, ali krompirjev golaš, potem razne mineštre, zelenjavne čorbe, čeprav je posod zraven meso, ne, zdaj ne vem, to je nek normativ, jaz bi raj zelenjavno juho brez mesa, ampak špageti, ne vem čem, s polivko. Po tem lanskem letu in mislim, da se bo leto vse zaenkrat kaže to nadaljevalo, nas znana, manj znana, no ali pa znana, jaz ne vem, farmacevtska firma časti s prazničnimi kosili. Aha. Ne vem, če ste kaj slišali o tem, to si začelo lansk let, oziroma pred lansko leto za Silvestra, za Božič pravzaprav, so prišli na idejo, da bi oni plačali eno tako boljše kosilo za praznike in smo takrat dobili dunajski zrezek, krompir, meso, solato, skratka vse, kar zraven paše, sledico in sok. In zanimivo je to, ne, da so bili pravzaprav po nekaterih medijih zelo skeptični odzivi. Ne. Mislim, ne bom pozabil, da je bil Žurnala prav ciničen novinar in tako je tudi napisal. Ne. Mislite, da ste kaj naredili zdaj s tem? Ker ste pa eno kosilo plačali, ne. In jaz bi mu rekel, da so naredili, ne. Veliko so naredili, ker če bi vsak to naredil 365 firm, bi imel tukaj vsak dan bogato za jest, ne. In bi bili ljudje siti, torej ne bi bili lačni, ne. No, prej smo rekli tri sklopi, ne. Od tega je razdelilnica hrane, potem imamo pa to stalno bivališče. Ja. Koliko ljudi je zdaj v tem stalno tukaj naseljenih, recimo? Stalno, ja, 28, ne. Toliko je prostora in toliko jih je več ali manj vedno. Ne. Recimo, da niha od 26 do 28, tudi več, ne. Tudi 29 ali pa 30, včasih do menzi prespi. Ne. Ampak trudimo se pomagati. Zdaj, problem je v tem, da če mi pride nekdo, ki nima kje spati, ki je zunaj na cesti, pa sem polhen, oziroma je hiša polna, mu ne moramo svetovati niti kam ne gre. To je koliko postelje tukaj zdaj? No, 4, 6, 12. Ok. Tako ne. Tukaj spila. Ja. Tam je še kdo. A ja. Samo zavetišče vedno bolj na žalost postaja nek dom ostarelih, bom rekel, najnižje kategorije. Zato, ker tukaj v samem zavetišču, to se treba zavedati, tukaj ne gre za noben luksus. To je minimum od minimuma vsakemu, ki se tukaj pojavi, povem, boljše od ulice sigurno, ampak vse, kar je drugačno od zavetišče, je boljše od tega. Jaz podpiram vsako samostojno nastanitev, vsako samostojno življenje, kakorkoli. Raje vidim, da človek živi samostojno ali pa z nekim partnerjem, partnerico v sobi, v kakršnih koli razmerah, samo da živi samo od sebe, ne od mene, da mu je življenje urejeno. Ne? In podpiramo vse te variante. Ne? Ampak, če se že tukaj znajde, pač pomagamo na boljše, ne, ne na slabše. Oni ne dobijo denarno pomoč v denarju, nego v funkcionalni obliki. Torej, kot plačilo bivanja tukaj noter, to jim država nudi. Tako je bilo od samega začetka in ta denar je šel v integralni proračun od mesta,
Zdaj, odkar pa mi plačujemo vse stroške, torej mesto s tem noče imeti nič več, ne, oni program financirajo, potem pa mi z denarjem operiramo mesečno, je pa pač stvar taka, da sem jaz takrat predlagal, ne, da pa jim vse nekaj denarja pustimo, da imajo za cigarete, pa ne vem, za kakšen priboljšek, ne. In zdaj je trenutno situacija taka, mislim, da okrog pa vem, 80 evrov ali nekaj tazga dobijo, ne, ostalo gre za stroške tukaj noter, ne. Tle pa skladišče, obleke pa to. To vse, kar dobimo, se tle da, ne, pa se pa. Pa v bistvu lahko ljudje kar sami od sebe prinesejo. Ja, ja, seveda. Pa ste tako, bom rekel, zbirčni, kakor pri Karitasu? A ne, se glih v tem je što vse. Mi vzamemo vse in tudi vse razstavljamo. Tretji sklop je pa prenočišče, ki deluje 5 let, torej to je najmanjši, najmlajši del programa. Zajema 18 ležišč. Na teh 18 ležiščih pač ljudje prespijo, ob 8 zvečer lahko pridejo in ob 8 zjutraj morajo iti. Torej ni za bivanje, temveč samo za prenočevanje, zato ne potrebujo nobene odločbe, nobenega papirja od sociale. Razen tega, da prespijo, lahko pa tudi poskrbijo za higieno, imajo tuše, imajo umivalnike, WC, ravno tako kot drugi dobijo obleko, obutev, tako da se jim trudimo pomagati čim bolj, ne. V glavnem ženske si najdejo enega moškega, pa z njim živijo, ne, kakorkoli že, zdaj tukaj ponavadi veliko nasilja, pa tega zraven, ne. Ampak vse je dober, ne, vse je drugače v redu, kadar ne pije, pa veliko potrpijo, ne, na žalost je tako, ne. In zato je tudi manj na cesti potem. Še veliko brezdomstva je nevidnega, skritega, to so ljudje, ki spijo po, ne vem, pri prijatnih, po garažah, pri znancih, malo tukaj, malo tam, dejansko nimajo bivališča, ampak še niso na cesti. Slej ko prej bojo. Potem so tukaj mladi, ki imajo, nimajo probleme toliko z alkoholom, ne, kot verjetno z drogom, ali pa čist, ne vem, osebnostne probleme. Vemo, da vsi mladi se iščejo, pa iščejo svojo vlogo v družbi, pa zakaj sem na svetu, pa tako naprej filozofska vprašanja. Pride do sporov, starši, jasno, vsak hoče biti drugačen kot starši, ne. Išče svojo pot, ne, in dostkrat prihaja do konfliktov, ne, in bežijo od doma in nekje okrog se potikajo. Zdaj, te niso brezdomci, ne. Če pa ne bodo našli poti nazaj v neko spet normalno življenje na rekovajih, s pomočjo svojih staršev, ki starši so vsem prvi, ne, skratka, to je primarna socialna mreža, potem se lahko zgodi, da ostanejo na cesti, ne, in da bojo res brezdomci, da ne rečem, da padejo v kakšno hudo drogo, ne, ti se pa sploh problem, ne. Ker začne se vedno tako, se jaz to obvladam, jaz to bom, ne, pa noben ga ne poznam, da obvladam. Vsi potem propadajo. Dejstvo. Člansko leto smo imeli po svetu, v državnem svetu, na temo revščine, pa sem jaz malo v brezdomstvu in tem govoril s temi podatki, ne. Pokazal sem, da se brezdomstvo v državi splača, ne. Zato, ker sem raziskavo naredil, pa sem ugotovil, da od 100, več kot 100 sem jih anketiral, imajo vsi skupaj toliko delovne dobe, da bi jih bilo lahko polovica v popolni penziji. S polnim upokojenskim stažem, ne. 40 let lahko, ne. In ker ne pridejo do teh dokumentov, ker se ne upokojijo, ne, mislim, in država ne da nič, ne. Se pravi, da se jim splača to, ne. Mrsikdo od teh niti do socialne pomoči ne pride. Se pravi, nekomu se to splača, zdaj, ne bom rekel konkretno komu. Politika, na žalost, odloča o vsem. Se pojavlja vprašanje, kdo pa bi, ne, če ne politika, ne. Odgovore na to ni, ne. Se prav, da nekdo odloča, ampak z malo posluha, ne. Ne samo zase, za koga drugega.